Pretekli teden smo v Boteginu na Glagoljaški ulici v Kopru obiskali odprtje razstave videografinje, montažerke, režiserke, fotografinje, 2D animatorke, oblikovalke in ustvarjalke stripov Zlate Vojnić Kortmiš. Razstavo je zasnoval kustos Vasja Cencič. Tukaj smo v Boteginu, ki je sedež Društva prijateljev zmernega napredka. Prostor je privatna lastnina. Program, galerijski program razstav v letu 2023 je podprlo Ministrstvo za kulturo. To je, mislim, da prvič in tudi temeljito, ampak temeljiti smo tudi mi, saj delamo že vrsto let razstave. Zdaj pa tukaj v tem, bi rekla, zoženem prostoru kaj dosti drugega, recimo koncertov ne moremo, razen kakšnih akustičnih. In se veselimo, no, prihoda naših, bi rekla, vojvodinskih sodelavcev. Saborci, recimo, Marko Volata. Saborci. V alternativnoj kulturi. Soborci. Da, ja, soborci v nezavisnoj kulturi, ja. Da. Ogledali smo si zbirko stripov, ki jih je Zlata oblikovala svojim partnerjem, stripovskim avtorjem Vostokom, serijo Zlatinih fotografij, pa tudi njen prvi samostojni strip, v katerem se kot statist pojavi tudi nekdanji predsednik vlade Janez Janša. Ovde su stripovi koje sam mahom radila zajedno sa mojim suprugom Danilom Milošovom Vostokom, koji je u stvari strip autor još od 90-ih, on je već etablirani strip autor, a ja sam mu se priključila kao njegov saradnik i partner, tako da smo počeli zajedno da radimo stripove. Tu se mogu videti neke koje smo radili u poslednjih nekoliko godina, takođe neki kolaži, neki kolori koje sam radila za njegove stripove. Ovde su moje fotografije koje radim tako svakodnevno, već poslednjih, ne znam, 18 godina. Ovo je, ne znam, recimo iz poslednje 2-3 godine, pošto arhiva mi je ogromna, imam na raznim eksternim hard diskovima, ne mogu da se snađem, tako da sam nešto izabrala iz poslednje 2-3 godine koje sam uspela da nađem ovako brzinski. I ovde je, ja mislim, glavni povod za u stvari ovu izložbu je, pošto kurator ove galerije i urednik programa je oduševljen ovim stripom koji sam napravila 2021. kada smo bili gosti u Ljubljani tokom izložbe Bogdana Miloševa Boće, oca mog supruga Danila Miloševa Vostoka, kada je bila njegova samostalna izložba, posthumna nažalost, a gde smo imali radionicu stripa. I on je postavio je scenario za strip Kako sam naučio da drkam, to je inače pesma Tehno Muda, koju je tekst napisao Bogdan Miloševa Boća, i niko nije hteo da učestvuje na tom stripu. I onda sam ja, pošto sam se neko vreme pre toga upoznala sa kolažima, počela da pretvaram po kontejnerima po Ljubljani, po kontejnerima za papir i karton. I onda sam tamo pronalazila razne časopise, kataloge i novine razne, i počela sam radim taj strip. I bila mi je želja da to bude samo slovenske, samo slovenačke, materijal. Samo slovenački materijal, samo slovenačke novine, štampa, bilo koja. Preko listajući te časopise i tako, izdvojio se Janez Janša, koji se neprestano ponavljao, i onda sam ja njega ubacila kao jednog od likova u taj strip. Jednog veoma značajnog lika, ali ne u tom smislu možda koje biste mogli da pretpostavite. Neću sve da odam. Dođete, vidite izložbu. Umetnost, ki jo skozi različne medijske formate ustvarja Zlata v sodelovanju z njenim partnerjem Vostokom, je vse skozi tudi družbeno kritična. Kot pravita, sta borca za svobodo izražanja, kar je konec koncev tudi cilj njunega ustvarjanja. V svakom slučaju mislim da je veoma provokativno, i to je u stvari naš cilj. Da nas niko ne ograničava, da nam niko ne govori šta možemo da govorimo. Mi smo zapravo veoma, u neku ruku, radikalni, ali to je zapravo naša želja da se slobodno izražavamo, da nas niko ne ograničava,
ta politička korektnost ubija sve. Od humora, od sve, svakog stvaralaštva zapravo sve ograničava. Tako da, to je jedno nasljeđe koje u stvari vučemo od vršičke underground scene, koju sam ja upala kao neka Alisa, ono, kada sam se upoznala sa svojim suprugom, kao Alisa u zemlju čuda i nikada nisam izašla odatle. I jednostavno naslanjamo se na tu slobodu izraza, slobodu homo ludens, čovjek koji se igra. Dakle, nama je igra jako važna, dakle, ne želimo da nam neko govori kako mi možemo da se igramo, jer mi smo slobodni da se igramo kako želimo. Velik del u njenem ustvarjanju zasjeda tudi samo nikla televizijska hiša TV Krpelj, ki jo je soustanovila skupaj s partnerjem Vostokom leta 2015 in v sklopu katere je u 8 letih soustvarila številne dokumentarne odaje, videospote in umetniške filme. Minulo sredo je Koper obiskala Vlasta Nussdorfer, slovenska pravnica, nekdanja varuhinja človekovih pravic in tožilka. Je tudi avtorica mnogih knjig, tokrat pa je koprski publiki predstavila svojo najnovejšo z naslovom Tanka črta. V njej opisuje zahtevno in težko delo tožilca. Zelo bi si želela, da spoznajo tožilski poklic. Zdi se mi, da vse premalo vedo, kaj vse dela tožilec, kako je prisoten že na ogledih krajev, umorov, bojev, seveda kasneje, ko je dejanje že storjeno, na smrtnih prometnih nesrečah in drugih dogodkih povezanih s smrtjo, če je storilec tega dejanja še živ, seveda. Potem sodeluje v preiskavi na različnih zaslišanjih. Tukaj so glavne obravnave, ki jih mediji pogosto sedaj že nekako predstavljate javnosti. Zdi se mi, da je bil kar nekako zamolčan del njegove zgodbe, torej tožilčeve. Sedaj pa s to knjigo pa upam, da bodo videli, kaj vse dela, kako pomemben je tožilec in dobivam že zelo veliko lepih odzivov, tudi bralcev. S publiko je delila del svoje življenjske poti in zgodbe, ki so jo spremljale skozi kariero. Enkrat sem uporabila zgodbo o čmrlu. Pravijo, da čmrl zaradi zakonov aerodinamike ne bi mogel leteti, pa leti, ker on tega ne ve. In takrat, ko sem bila tožilka, nikoli nisem razmišljala, ali bom zmogla in sem preprosto delala in zmogla. Sedaj, ko sem napisala knjigo, pa pogosto rečem, težko bi še enkrat šla po tej poti, kajti mnogi kraji v okolici Ljubljane in v Ljubljani, kjer smo pač dežurali za 17 občin takrat, me spominjajo na razne pravzaprav grozovite prizore. Ko grem mimo določene hiše, določenega cestnega odseka, si rečem, no tu je pa ta izgubil življenje. Tako da tega se ne navadiš nikoli. Povedala je, da je do teh grozovitih zgodb treba ohranjati distanco, saj se vsak dan zgodi nekaj novega. Pretekle zgodbe je sedaj obnovila v knjigi. Kljub vsemu pa upanje v človeštvo nikoli ni izgubila. Vesela sem bila zlasti, če sem čez leta srečala koga, ki mi je rekel, veste, takrat sem bil na zatožni klopi, sedaj živim drugače. Enkrat me je tudi en taksist peljal, je rekel, 3,5 leta sem bil v zaporu, malo mi je bilo kar hudo to poslušati, vendar je rekel, sedaj bom živel pošteno, delal bom, zaslužil, imel družino. Tako da potem nekako gotoviš, da upam, da večina potegne dobro iz teh zgodb, zlasti mladoletniki, da dejan ne ponavljajo. Seveda so pa tudi žalostni primeri. Spominjam se dečka, ki je imel 14 let in čez več 10 let, ko sem bila varuhinja, sem izvedela, da je še vedno v zaporu, seveda je bil vmes velikokrat doma, vendar življenje v zaporu je bilo zanj kar običajno. Iz kupičke svojih knjig rada podaril dobrodelne namene, a v novi knjigi glede tega z založbo še ni razpravljala. Piran je zajel utrip japonske umetnosti. Prejšnji vikend se je namreč tam odvil 6. mednarodni festival Kamishibaya oziroma festival Beli delfin. To je japonska uprizoritvena forma,
kjer gre za pripovedovanje zgodb o malem odrčku, v katerem so slike, ki si zaporedoma sledijo in kakor se zgodba odvija, tako se tudi slike pravzaprav menjavajo v tem odru. In na ta način nastane kamišibajska predstava. Ustvarjalci so se pri nas združili v društvo Kamišibaj Slovenije. Namen društva je razvijanje kamišibaja kot samosvoje umetnostne forme, povezuje pa vse državljane Slovenije, ki se želijo s tem aktivno ukvarjati. Društvo pokriva vse od zelo visokih do povsem amaterskih umetniških izdelkov. Ustvarjanje lahko služi tudi kot vrsta meditacije, spodbuja pa kreativnost, izražanje in socialne interakcije. Ja, v bistvu tukaj gre za solistični nastop. A ne, mogoče kdaj spremlja glasba ali pa kakšna posebnost, ampak v bistvu gre za osebno izpoved človeka, ki to dela. Pri nas v Sloveniji gojimo avtorski kamišibaj in po pravilu so ljudje, ki narišejo zgodbo, ki jo razmislijo, ki jo izberejo, ki se z njo ukvarjajo, tudi tisti, ki jo prepovedujejo. Se pravi, prepovedujejo o tem, kako stvar razumejo, kako, kaj ob tem razmišljajo in to delijo s publiko. Gre za zelo osebne pravzaprav izpovedi, publika to razume. In zelo zanimivo je, da pri kamišibaju, kar se v gledališču ne zgodi, ker se z gledališčem ukvarjam tudi 40 let, prihajajo po predstavi ljudje do izvajalcev in rečete, veste, o tem pa jaz mislim tako in tako. Kamišibaj je bil tokrat namenjen predvsem družinskemu občinstvu. Na festivalu sicer vsako leto en večer namenijo samo odrasli publiki, ki namenijo bolj zahtevne tematike. Odličen material za kamišibaj so lahko basni, legende, pravljice in poezija, pa tudi grozljivke, drame ter znanstvena fantastika. Ena od ustvarjavk kamišibajev je Katarina Ferletič iz Gorice v Italiji, ki tja večkrat povabi predstavnike te gledališke zvrsti od drugod. Na to pa skupaj odigrajo okoli 30 predstav za otroke in odrasle. Ma jaz mislim, da vsake pravljice lahko prisluhnejo tako majhni otroci kot tudi odrasli. Odrasli, jaz sem zdaj prejšnji teden imela kamišibaj večer za starejše sosede in smo prisluhnili takim ljudskim pravljicam in so vsi zelo živali in podoživeli malo tisto mladost, ne, katere so poslušali pravljice tudi sami. Kamišibaj uvrščamo med komorno gledališče in ga ne smemo zamešati z lutkovnim gledališčem. Ima skupne točke s stripom, animacijo, kratkim filmom in tudi slikanico. Ja, mi smo lutkari v gledališču Zapik, ki je tudi organizator tega festivala in v bistvu smo gojili vedno tudi miniaturno lutkovno gledališče. Tako da je kamišibaj bil pravzaprav eno logično nadaljevanje zgodbe v enem odru. Glede na to, da smo interaktivno gledališče, kot za pik, a ne, da vedno sodelujemo z gledalci, da so oni naši partneri v igri in tako naprej, smo velikrat pravzaprav to črto, rampo, a ne, ki loči auditorij od odra, od igralcev, prestopali. Ne. In potem smo morali najdeti za pravljico, za zgodbo, za tisti svet pravljični, ki pa ga na nek način ponudiš otrokom in je važen, ob igri, ne, svet in smo ga ponavadi ločili z neke vrste okvirjem o marco in tako naprej. In smo zagledali, da to delajo Japonci, smo rekli, o, krasno. No in smo s tem navdušili 10 let nazaj, pravzaprav, naše prijatelje in seveda ljudi, ki so se še za to zanimali. In 10 let zdaj smo delali na razvoju slovenskega kamišibaja in to je rezultat. Igralci kamišibaja morajo razvijati več področij umetnosti, saj najprej svojo zgodbo narišejo, nato pa jo morajo odigrati. Slike formata A3 so v kamišibaju postavljene v lesen oder, med pripovedovanjem pa pripovedovalec menja slike, ki prikazujejo dogajanje v zgodbi. Kamišibaj umetnik mora zato hkrati obvladati likovno govorico, kot tudi znati pripovedovati in pritegniti publiko. Ja, zelo je zanimivo to, da pravzaprav noben od nas ni več stranski. A ne? Vsak ima neko močno področje. Ne? Recimo, jaz sem močnejša v govoru, v nastopu. A ne? In ta likovni element se morala bolj razvijati. Ne? In sem bila motivirana, seveda, da ga razvijam. Imamo ljudi, ki so prišli, so rekli, mi bomo sam risali. A ne? Na kar so potem narisali to svojo zgodbo in so rekli, oh,
kaj, zdaj bi jo pa tudi odigrali, zdaj smo jo tako narisali, kakor bi jo mi radi odigrali. Ne? Tako da je to ena zelo osebna stvar. Tudi tako, da bi si menjavali drug drugmu, nekako so bili eni poskusi, pa niso čisto uspeli. Ker to, kar sem se jaz pripravil, da bom naredil, narisil, bi rad tudi zdaj izvedel. Jaz sem neko ko se bavi likovnom umetnošću, ali to nije najvažnije. Pre svega se mora voleti, to je pod broj jedan. Pod broj dva se mora napraviti dobar spoj između same ilustracije i izgovorenog teksta i u suštini biti spreman da uneseš celog sebe. Jovanki Ulić sta Kamišibaj približala ravno Jelena Sitr Cvetko in Igor Cvetko, ki sta v Novem Sadu vodila delavnico Kamišibaja. To umetnost sta približala tudi slovenski publiki. Jelena in Igor, ki ju že dobro poznate, sta pred 11-12 leti prinesla to umetnost iz Japonske in potem, ne boste verili, okužila vso Slovenijo. Ta japonska umetnost je pri nas zelo podprta in obiskana, glede česar se strinjajo vsi ustvarjalci. Po besedah Sitr Cvetko je postal pravo nacionalno gibanje. Zelo jih zanima. Boste videli, da nas bo tudi polno. Zelo radi pridejo. Nekateri v Piranu si vzamejo dopust na tiste termine, ko festival poteka. Rečejo, kaj, kdaj bo se pa drug let imel? Vedno je tretji vikend v avgustu. Drug let bo četrti, ko pride tretji Raon Marija. Tako da bomo imeli, vedno imamo polno. Pridejo Pirančani, pridejo tudi turisti, pridejo celo ljudje iz tujine, ki ne razumajo ene besede slovensko, ampak ves čas gledajo, ker se da iz energije, interpreta, iz pravzaprav slik, tudi razbrati, zakaj gre. Je pa mednarodni festival, tako da nekatere predstave so tudi v tujih jezikih, imeli bomo nekaj v italijanščini, imeli smo že nekaj v francoščini, imeli bomo tudi nekaj v srbščini. Te predstave se ali prej pove vsebino, ali pa se, mislim, v kratkom, ne, ali pa se jih prevaja sproti. Ma, glejte, pri nas somejstvu je precejšen. Imamo zelo vedno številno publiko, od 40 do 70 ljudi se prijavi na te posamezne dogodke, sicer so odvija vse v enem dnevu, poimenovali smo ga Kamišibaj dan. Imamo ponavadi dve predstavi za otroke, po 10 Kamišibajev vsaka in potem imamo še večerno za odrasle, kot sem že prej povedala, ampak tudi ta je veliko, veliko zanimanja. Ja, glede na to, da danes tukaj poteka že 6. mednarodni Kamišibaj festival in da bo letos potekal že 11. državni Kamišibaj festival, ta bo potekal v Črnomlju, tako da se iz Pirana selimo v Črnomelj v mesecu septembru. Mislim, da gremo v pravo smer in da je položaj Kamišibaja v Sloveniji zavidanja vreden. Ustvarjalci do te umetnosti gojijo veliko strast. Ono što je meni još posebno bitno je, s obzirom da ja jesam likovni umetnik, Kamišibaji i ilustracije za Kamišibaji su jedan potpuno drugačiji pristup i jedna nova inspiracija za mene. Ko izdeluješ nekaj Kamišibaj, se ukvarjaš predvsem samo sebe. Ko stvariš eno zgodbo, ti mora biti ta zgodba pri srcu in daš vse od sebe, da jo stvariš čim boljše in na čim boljši način. Ne, tudi, da kot preš potem ta vraca butaje, kot da bi odprla svojo dušo. Slovenski kamišibajkari pa imajo prste pri organizaciji še dveh mednarodnih festivalov, ki se bosta odvila jeseni. Oktobra bo v italijanskih Varesah organiziran prvi mednarodni festival Scatole Magiche, novembra pa mednarodni kamišibajski bienale v francoskem Lyonu.